Na Muti so se več let trudili ohraniti gravitacijske vodne vire, da bi tako zagotovili več pitne vode za svoje občane. Z tem projektom, da smo ohranili 4-5 najkvalitetnejših gravitacijskih virov na Muti, to se pravi na Svetem Primožu in pa na Pernicah oziroma Mlakah, smo seveda naredili še en, bom rekel, preboj dobesedno v pozitivnem smislu, da smo s sosedno Republiko Avstrijo, z sosedno občino Sobot in deželno vlado avstrijske Štajerske pred 3 leti premagali številne birokratske, administrativne, tudi politične, tudi okoljske, tudi meddržavne ovire in izgradili na avstrijski strani zelo kvaliteten vodni vir, ki je največji v zadnjih letih zgrajen na avstrijskem Štajerskem. Prepričan je, da bodo lahko s pitno vodo oskrbovali tudi druge občine. Zdaj smo v ključni fazi izgradnje še slovenskega, približno 800 oziroma 1200 metrov dolgega dela na slovenski strani in ta trenutek je pa seveda tudi naša vloga občine Muta preko konzorcije občin Dravske doline, da ta slovenski del pričakujemo, da ga bo tudi država sofinancirala, saj smo prepričani, da bomo s tem dvignali kakovost oskrbe s pitno vodo za praktično vse občine Dravske doline. Tudi, če hočete, Dravograda, ker ta povezovalni vodni sistem dolg preko 111 km ima možnost pretoka vode po dolini navzdol, kot po dolini navzgor in na številne više ležeče kraja. Na Pernicah in na Mlakah, v Svetem Primožu in na Svetem Jerneju, pa tudi v Bistriškem in Prevolovem jarku, pa urejajo tudi ceste. Še vedno nam manjka kar nekaj 10 km. Mislim, da imamo vseh makadamskih občinskih cest okrog 85 km. Ampak ker smo realni, da ne moremo asfaltirati to v kratkem času, smo v zadnjih letih vložili veliko, veliko sredstev, čeprav nam marsikdo temu ravno ne verjame, še vedno imamo veliko tudi posameznih kritik, ki so pa v večini neupravičene. Mi vlagamo v sredstva obnove cest občinskih poti, se oprošam, preko 300 000 € na letni ravni. Sedaj torej delajo tudi v Prevolovem jarku, kjer je bilo leta 2019 hudo neurje. Tam ne samo to, da obnavljamo to cesto, delamo nove brežine, mi smo prvič v zgodovini Mute se lotili tudi enih zelo nevarnih stenskih previsov skal nad deli tega cestišča in skupaj z slovenskimi gozdovi, Družbo za slovenske gozdove smo našli skupni jezik in rešili ne dve zelo kritični točki. Pred nekaj dnevi se je večina članov občinskega sveta skupaj z županom ogledala nekaj cest in ugotovila, da so v zadnjih letih naredili na Muti veliko, opazili pa so tudi, da bo treba marsikaj še storiti.